Gravnah praznovali občinski praznik. Nova knjiga o redki Fabrijevi bolezni. Na Šentanelu skupščina članov Združenja turističnih kmetij Slovenije. Slovengradcu okrogla miza o medvrstniškem nasilju in sovražnem govoru. V Dravogradu namenu predali nova igrala. Slovengradcu že 22. tek zdravja. Šesta gledališka tržnica v Podgorju pri Slovengradcu. Dragi gledalke in gledalci, dobrodošli ponovno v naši družbi Koroške regionalne televizije. Po prvotni pokušini poletnih temperatur nas je v tem tednu ponovno presenetilo muhasto aprilsko vreme, ki je marsikje postreglo tudi snežinkami. Ker si ne želimo, da bi vas presenetile novice o zanimivih in pomembnih dogodkih na Koroškem, ostanite v naši družbi, saj vam bomo predstavili najzanimivejše dogajanje v naši regiji. Po letu in pol so v Velenju namenno predali prenovljen dom za varstvo odraslih, ki sprejme 190 stanovalcev. Prenova je stala 17,1 milijona evrov, se pa z njo odpira novo poglavje v skupnostni oskrbi, je na otvoritvi dejal minister za solidarno prihodnost Simon Maljevac. V času gradnje so morali vse stanovalce preseliti na nadomestno lokacijo, kar je bilo pionirsko delo na tem področju. Nova stavba meri 11.000 kvadratnih metrov, v njej je 129 sob, od tega jih je 51 enoposteljnih, za stanovalce pa skrbi 147 zaposlenih. Dom je zasnovan tako, da stanovalci bivajo v 13 stanovanjskih skupnostih. Jaz se resno otvarjam naš dom novi, čudoviti, bodimo srečni pa zadovoljni, da živimo v tem domu. Prerez traku je bilo zadnje dejanje, da je bil prenovljen dom za varstvo odraslih Velenje tudi uradno odprt. To je bil za zaposlene in stanovalce prav poseben dan. Danes je en tak sončen, lep dan, ki je namenjen predvsem našim stanovalcem, mestu Velenje in vsem nam zaposlenim, ki smo si res zadnjih 10 let močno prizadevali, da bi sredi tega čudovitega mesta stal dom, ki si ga naši stanovalci zaslužijo. Torej dom, ki bo izpolnjeval vse normative in standarde, ki jih hiša, ki nudi institucionalno varstvo starejših, pač mora imeti. V svojem nagovoru je direktorica doma Violeta Potočnik-Krajnc prehodila kar dolgoletno pot od ideje do njene realizacije. Veliko je bilo na tej poti ovir, a vse so uspešno premagali. Med drugim so morali izseliti in znova priseliti vseh 190 stanovalcev, kar je bilo pionirsko delo na tem področju, saj česa podobnega ni mogoče zaslediti nikjer drugje. Ja, res je. Dokazali smo, da je, če je volja, je pot in da je vse mogoče. In seveda delali smo s polno paro, bi se temu reklo, in uspeli v vseh rokih in zgradili hišo, našo hišo srcem, kot so jo pred 10 leti poimenovali naši stanovalci. Sobe so pa eno in dvoposteljne. Sobe v naši hiši so samo eno in dvoposteljne. V naši hiši imamo 13 gospodinskih skupnosti, ki so velike od 12 do največ 19 stanovalcev. Kapacitete nismo spreminjali, imamo 190 postelj oziroma 8 dodatnih enoposteljnih sob, ki so bile v prvotno namenjene kazalniku sive in rdeče cone. Zdaj pa bomo te sobe ponudili seveda tudi stanovalcem, tako da je zdaj naša kapaciteta 198 postelj. Minister za solidarno prihodnost Simon Maljevac je dejal, da je Velenje mesto sožitja, povezovanja in solidarnosti in ker domovi starejših postajajo vse bolj del skupnosti, gre pri tej otvoritvi za pridobitev za celotno skupnost, ne samo za stanovalce doma.
Ta investicija je zelo pomembna, predvsem za ljudi, za tiste, ki živijo tukaj, za tiste, ki so bili v starem domu, da imajo boljše okolje. Vedno, ko govorimo o starejših, se moramo zavedati, da bo čisto vsak izmed nas enkrat starejši in da bomo potrebovali kvalitetno oskrbo. Dom je napreden v vsem svojem delovanju in ta investicija in ta projekt bo k temu še pripomogel. Vsak izmed nas hoče biti povezan z vsemi ostalimi. In tudi, če se mogoče teže gibljamo, kaj podobnega, je lokacija, kjer smo še toliko bolj pomembna. Vsi imamo radi naravo, ampak mislim, da vsi imamo radi tudi ljudi in gibanje. Vsi imamo radi, da nas naši najbližji lažje in čim pogosteje obiščajo lokacije, ki so v samem centru mesta, k temu zagotovo pripomorejo. K temu kažejo tudi vse usmeritve, tako na evropskem kot svetovnem nivoju. Minister je pohvalil njihovo delo in iznajdljivost v času gradnje. Uspelo jim je, in ne samo to, uspelo jim je v dobrem letu in pol. To mar se kaj pove o vseh zaposlenih, o direktorici, o volji, želji in tu bi se res predvsem želel zahvaliti vsem zaposlenim, ker verjamem in vem, da imajo v spredju misli predvsem starejše, tiste, za katere skrbijo in ta projekt in kako so ga izpeljali, je to še bolj dokazal. Novega doma pa niso veseli samo stanovalci in zaposleni, ampak se skupaj z njimi veseli cela lokalna skupnost. Verjetno vsem nam, ki smo gradnjo tako od zunaj spremljali, je zgodba zgledala zelo hitro. Verjamem pa, da tisti, ki so bili začasno preseljeni na lokaciji v Topolšici, seveda so dolgo čakali za to, da pridejo nazaj v ta dom, da pridejo nazaj v naše mesto Velenje, v srče našega mesta in ta dom je res čudovitno zven, čudovitno znoter. S tem smo na nek način zagotovili res odlične pogoje vsem stanovalkam in stanovalcem, pa tudi tistim, ki seveda skrbijo za to, da vsi procesi znotraj te institucije potekajo nemoteno. Zato se res iskreno zahvaljujem vsem, ki so tako ali drugače sodelovali. Plod dobrega sodelovanja med lokalno skupnostjo, različnimi ministrstvi v preteklosti in konec koncev tudi dobro sodelovanje med vsemi lokalnimi deležniki, ki smo tako ali drugače seveda sodelovali pri tem projektu. Ni pa bilo vedno lahko. Ni bilo lahko. Veliko je bilo, bom rekel, tudi ovir, ki smo jih morali skupaj prebroditi, ampak vesel sem, da nikoli nismo obupali in da smo vedno znali strniti vrste. Če je bilo potrebno zagotoviti kakšen dodatni evro, smo to storili, če je bilo potrebno seveda operativno kaj drugega postoriti, smo tudi to postorili, s ciljem, da konec koncev stanovalkam in stanovalcem zagotovimo res odlične pogoje. In jaz sem prepričan, da je ta dom v slovenskem prostoru danes najlepši. Konec koncev težko se najde tudi objekt v mestni občini Velenje, ki bi tako lepo in čudovito izgledal. Tako da verjamem, da vsak, ki bo prestopil, kdaj ta prag, bo prestopil res z veseljem in z zadovoljstvom na koncu. Mestna občina Velenje je rekonstrukcijo doma za varstvo odraslih podprla tako, da so plačali komunalni prispevek v višini nekaj več kot 118 tisoč evrov, dali so služnostne pravice, so financirali dokumentacijo za pridobitev gradbenega dovoljenja in projekt za izvedbo, financirali so službe za koordinacijo projekta ter 15 terapevtskih počivalnikov za enote novega doma. Prav tako pa so donirale tudi vse ostale občine, iz katerih občanke in občani bivajo v tem domu. Šoštanj, Mislinja in Šmartno ob Paki. In vsi župani so se tudi udeležili otvoritve. Kot tudi številni drugi gostje, med katerimi sta bila tudi varuh človekovih pravic Peter Svetina in sekretar Skupnosti socialnih zavodov Slovenije Denis Sahrnik. Dom je sedaj zgrajen. Zdaj pa jih čakajo naslednji koraki. Tako je, zadeva je predana svojemu namenu, zdaj je na nas, da to hišo ponovno umestimo srce, da v to hišo unesemo življenje in še enkrat življenje. Seveda se naše delo tukaj ponovno zopet začenja, kajti delo bo popolnoma drugačno, kot je bilo prej. Zdaj imamo gospodinske skupnosti, zdaj imamo sodoben dom, zdaj je potrebno delo zorganizirati popolnoma drugače. In zdaj bo naše delo usmerjeno v to, da bomo iskali rešitve, da bomo nagovorili čim več mladih, da se bojo odločili
oziroma bolj odločali za pomagajoče poklice, da bomo skušali te naše poklice, ki so tako srčni, tako lepi, tako svojstveni, prikazati v tako lepi luči, da se bo čim več mladih odločalo za ta poklic, da ne bo več tako velikih težav s kadrom. Seveda pa bomo v našo hišo srcem pričeli vnašati tudi drugačne vsebine, bom rekla socialne narave, se pravi v čudoviti knjižnici v četrtem nadstropju bomo našim stanovalcem pričarali vse tisto, kar do zdaj nismo mogli. Da knjižnica mora biti v novem domu, je vztrajal nekdanji župan Velenja Bojan Kontič in ta knjižnica nosi tudi njegovo ime. Odprli so vrata v novo, lepo prihodnost. Družba Kocerot vsako leto organizira dan odprtih vrat in tudi letos bo tako. Vabijo vas, da jih obiščete v soboto 20. aprila med 9. in 12. uro, ko vam bodo predstavili novosti in nekaj zanimivih vsebin, ki jih pripravljajo skupaj z ekološkim društvom in osnovno šolo Šmartno. Tako si boste lahko ogledali delovanje celotnega podjetja, robota za prebiranje odpadkov, sortiranje embalaže, linijo za pripravo organskih gnojil ter seveda center odpadno, ponovno uporabno. Tudi letos bo tam zelena tržnica, zato tudi sami prinesite kakšno sadiko za izmenjavo, za lepšo rast pa boste dobili odličen kompost po polovični ceni. Se vidimo torej v soboto, 20. aprila, med 9. in 12. uro v Mislinski Dobravi, kjer bo svoje vrata za nas vse odprla družba Kocerot. Pridite, kot vedno, bo zanimivo. Na Ravnah na Koroškem so v prazniku pripravili slavnostno sejo, na kateri so podelili občinska odličja. Najprestižnejši priznanji občine za življenjsko delo, veliko nagrado občine Ravne na Koroškem in veliko Prežihovo plaketo sta prejela Robert Jamnik in Irena Oder za njun dolgoletni prispevek k kreiranju kulturne krajine te občine. Čeprav pravita, da je nagrada za življenjsko delo namenjena prepoznavi dejavnosti posameznika, pa zagotovo še nista rekla zadnje besede, ampak nagrada zanjo pomeni dodaten zagon pri njunih aktivnostih. Na predvečer praznika občine Ravne na Koroškem so v Hramu kulture Koroški v srednji knjižnici dr. Franca Sušnika na slavnostni seji podelili najprestižnejša priznanja občine. Veliko nagrado občine Ravne na Koroškem je tako prejel Robert Jamnik, podelili pa so tudi plakete za področje športa in kulture. Veliko Prežihovo plaketo za svoje življenjsko delo na področju kulture prejela nekdanja direktorica knjižnice magistra Irena Oder. Ja, izbor je kot vsako leto jagodni izbor, torej da se izbere skozi proceduro, tako bi rekel, razpisa, nominacij, potem strokovne komisije, tiste ljudi, posameznike in pa organizacije, ki so nadpoprečno prispevali k razvoju našega kraja, ki bodi si praznujejo obletnice, kot tokrat Čebelarsko društvo Ravne, ali ki so res izjemno nadpoprečno, odlično prispevali k našemu razvoju, tako da današnja seja na predvečer praznika je pravzaprav neko častno, slavnostno dejanje kot poklon tem, ki pravzaprav predstavljajo gonilo našega kraja, občine in mesta. Lanskoletne avgustovske ujme so močno prizadele tudi občino Ravne na Koroškem, ki se je v takem kratkem času uspela pobrati in nadaljevati družbeni, športni in kulturni ustroj kraja, četudi je v ujmah izgubila enega pomembnejših kulturnih centrov – kulturni center Ravne. Ja, vrača se to normalno življenje, če lahko rečem, že kar nekaj časa, področje kulture, športa živi, humanitarnih, socialnih, družabnih dejavnosti, zagotovo pa na Ravnah trenutno manjka kulturni center Ravne, kajti je poplavljen, ni varen in ni ga zmožno uporabljati in to se pozna, da se je to vrstna dejavnost preselila na druge lokacije, tako da, ampak ne glede na to, ljudje hodijo na predstave, tudi imamo nove produkcije, šport poteka nemoteno, tako da res se življenje vrača v stare dobre tirnice. In čeprav po besedah župana Tomaža Rožena v kraju ostajajo rane, ki so jih zapustile poplave, pa uspehi niso izginili.
In ravno na tem nivoju lahko prepoznamo klenost koroške duše. Ja, dejstvo je, da se infrastruktura do neke mere vpliva na uspehe naših občanov, tako na športnem področju, tudi kulturnem, glede ustvarjanja, to da to ni glavna ovira, pravzaprav tudi ne glavna, bi rekel, pospešče. Glavno je njihovo prizadevanje, so njihovi talenti, njihovo znanje, njihov navdih. Slavnostne seje, podelitve občinskih nagrad, občinski prazniki pa so hkrati dobro izhodišče za retrospektivni pregled preteklega leta. Kakšen je pregled leta 2023 za občino Ravne? Ja, lansko leto se je seveda avgusta zasukalo za 3 mesece čisto v neko senčno obdobje, ko smo se pravzaprav od avgusta do skoraj zime ukvarjali zgolj za eno stvarjo, kako popraviti, kar je neurje uničilo. Vse skupaj je obstalo, sedaj pa lahko rečem, da to leto je z tega vidika zelo slabo, z vidika drugih aktivnosti pa seveda je za nami dobro leto in temu se seveda tudi danes poklanjamo. Ja, klenost koroške duše je prepoznavna daleč na okoli in odraz najbolj klenih ljudi, ki so svojo požrtvovalnostjo, včasih tudi trmo, elanom, zanosom in kančkom neumnosti, kot se znajo sami malce pošaliti, so zagotovo nagrade in plakete kot najvišja priznanja občine Ravne na Koroškem. In kaj prejemnikom prejeta priznanja pomenijo? Kot prvo, jaz imam to nagrado kot nagrado kolektivu, ne nagrado meni osebno, saj je, mislim, da nagrada za program Jazz Ravne, ki je ravno te dni proslavila 17 let, mi pa seveda pomeni, je neka čast, hkrati pa obveza za delo naprej. Je hkrati priznanje lokalne skupnosti, da vidimo, da nekdo prepozna naš program kot tistega, ki je vreden pozornosti, ki je vreden podpore, konc koncu sem počaščen. Meni osebno pomeni res zelo veliko, čeprav na eni strani, tako kot je tudi prejemnik glavne nagrade rekel, upam, da nisem rekla še zadnje besede, čeprav je to nagrada za življenjsko delo. Vesela pa sem, da so ljudje prepoznali moje delo, ki morda ni tako vidno na prvo žogo, ampak seveda vsa ta leta sem se res prizadevala za lepo slovensko besedo, za koroško besedo, za ohranjanje tega, kar imamo pri nas, da sem to tudi delila med mlajše, navduševala druge ljudi in na to sem res osebno tudi zelo ponosna in vesela. Z Hedera Vento smo izredno počaščeni, da smo dobili občinsko priznanje, zaradi tega, ker imamo izredno globoko spoštovanje do koroške kulturne dediščine na splošno, predvsem pa do koroške. Tudi, ko gremo kamorkoli igrati, pač govorimo, tako govorimo, a nas zastopijo, a nas ne, pa ni v bistvu naš problem. Tako da eno tako priznanje nam je v bistvu ena potrditev, da pač to, kar delamo, je ok in sprejeto. Robert Jamnik je prejemnik velike nagrade občine Ravne na Koroškem za opravljeno delo na področju džeza na Ravnah, na promociji kulture, kulturnega življenja ter za promocijo glasbe. Je oče džeza Ravne, ki še danes polni koncertno dvorano kompleksa na Ravnah, kjer domuje. In ravno ta diametralnost med polnimi dvoranami tukaj na Ravnah in velikokrat slišanimi opaskami, da so drugje po Sloveniji džez koncerti slabo obiskani, poraja vprašanje, kakšno je stanje džeza na Ravnah. Jazz scena na Ravnah je zavidanja vredna. Mi se lahko pohvalimo z najvišjim procentom udeležbe krajanov, občanov in okoliških na naših koncertih, kajti če bi bili koncerti primerljivi v Ljubljani, bi morali imeti tam po 3000 ljudi na koncertih. Seveda pri nas številka 100 lepo napolni pretežno dvorano kompleksa, kjer prirejamo koncerte. Poleg tega je pa ne gre samo za to, da mi prirejamo koncerte, mi imamo zelo močno lastno vzgojo, lastno šolo džeza, kar mislim, da je svojevrstna posebnost ne samo v slovenskem, ampak tudi v širših okoljih. Prepoznavanje pomena glasbe, glasbenega delovanja, ustvarjanja in moči glasbe, ki ponese ugled ter ime kraja širom po svetu, je na Ravnah zelo močno.
Tako je bila prejemnica Prežihove plakete v letošnjem letu glasbena skupina Hedera Vento, ki s svojimi etno in alter ritmi v koroško okolje vnaša dodatno dimenzijo glasbene kulture. V vsakem primeru je neka potrditev vedno fajn. A ne, mislim, že kot otrok nekih potrditev rabiš ali od staršev ali tak kakrkoli. Zdaj, tudi če ne bi dobili priznanja naše kreativnosti, to absolutno ne bi ostavilo. Je pa sigurno ena spodbuda za naprej. Prejemnica nagrade za življenjsko delo na področju kulture ali veliko Prežihovo plaketo pa je za svoje dolgoletno delo na področju kulture ter širjenju prepoznavnosti in ugleda občine prejela nekdanja direktorica Koroške osrednje knjižnice, ki se še dan danes rada vrne v prostore knjižnice, a tokrat kot obiskovalka. Kako pa bi ocenila današnje stanje kulturnega utripa? Verjamem pa upam, no, da bomo naravne pač pripeljali res lepe referate z neko težo, skratka, da bomo pač to, kar imamo pri nas, znali povedati ne samo sebi, ampak predvsem tudi drugim. Tako da izzivov je veliko, mogoče bo kdaj kaj malo se upočasnilo, ampak verjamem, da bo pa kljub vsemu toliko časa, da gremo pol še z večjimi koraki naprej. Verjamem v to prav gotovo. Slavnostna seja občine Ravne na Koroškem je ob ganljivih podelitvah priznanj in melodijah klasične glasbe zaokrožila večerno dogajanje na predvečer praznika občine. Kljub temu, da se je v slavnostnih nagovorih velikokrat pojavila tema lanskoletnih poplav, pa je bil skupni imenovalec večera jasen. Lahko smo ponosni na prehojeno pot in na dosežke v lanskem letu, ki je prineslo kar nekaj izzivov, a požrtvovalnih in srčnih ljudi nam ne manjka. Prodajalna Ibus vabi na Legnu in v Pamečah. Izjemna ponudba barov in lakov je naredila Ibus prepoznaven v širšem prostoru. Danes pa vam v prodajalnah Ibus nudijo vse za prenovo vašega doma, hiše ali stanovanja na enem mestu. Novogradnja ali obnova, sistemi za suho gradnjo, mavčni in OSB plošče ter Isover in Knauf izolacije so prava izbira. Pri njih najdete tudi vse za vodovod, kanalizacijo, ogrevanje, vijake za les, kovino in beton ter elektromaterial. Navdušeni boste nad pestro ponudbo talnih oblog, laminatov, parketa in izjemno trpežnih vinilnih podov. Med množico različnih barv in vzorcev je kar težko izbrati. Prav fascinira pa njihova ponudba kopalniške opreme, kjer, kaj primernega zase, najdete za vsak okus in debelino denarnice. Razstavljene kopalnice so prava paša za oči, izjemen asortima pa zadovolji še tako zahtevnega kupca. Seveda imajo tudi bogato založen vrtni program, tam najdemo tudi potrebno orodje, ko pa končamo z nakupom, pa se po novem lahko okrepčamo v Ibus baru. Skratka, Ibus v Pamečah in na Legnu je pravi naslov, če si želimo narediti ali obnoviti dom. Društvo bolnikov s Fabrijevo boleznijo in Center za diagnostiko in zdravljenje te bolezni sta v slovenjgraški knjižnici Ksaverja Meška predstavila knjigo Obrazi Fabrijeve bolezni. To je redka dedna bolezen, ki lahko prizadane več organov in zelo obremeni bolnike, posebno zato, ker se običajno odkrije zelo pozno. V Sloveniji trenutno živi 51 ljudi s to diagnozo, prvemu pacijentu pa so jo odkrili na Koroškem in tako ni čudno, da je tudi Slovenski center za diagnostiko in zdravljenje te bolezni, ki deluje v okviru Splošne bolnišnice Slovengradec in letos praznuje 20. obletnico delovanja prav pri nas. Fabrijeva bolezen je redka dedna bolezen, ki lahko prizadene več organov in zelo obremeni bolnika, posebno zato, ker se običajno odkrije zelo pozno. Kljub hudim bolečinam, ki jih pogosto povzroča, je za bolnike najtežje spoznanje, da jim ljudje pogosto ne verjamejo. Zato je še kako pomembno osveščanje in prav k temu pripomore knjiga Obrazi Fabrijeve bolezni z 18 osebnimi zgodbami te bolezni in izkušnjami tistih, ki pacientom pomagajo bolezen upočasniti in jo narediti znosno, da lahko živijo kolikor toliko kvalitetno življenje. Prvi primer so diagnosticirali na Koroškem leta 1991 v Splošni bolnišnici Slovengradec.
To je bilo čisto na ključe, pravzaprav. In sicer zato, ker smo prvega bolnika sprejeli na velik leta 90 zaradi enih težav s srcem, z ledvicami in imel čudne težave, sicer drugače, bilo dosti, tako da je bolečin v nogah, potem je imel, nikoli se ni potil, vročine slabo prenašal. No in naslednje leto smo sprejeli leto dni mlajšega brata njegovega, ki je imel tudi pri preiskavah, zaradi nekih drugih preiskav, smo ga sprejeli pri preiskavah, je imel okvaro srca, ledvično okvaro, kar je bilo nenavadno za njegovo starost, bil je mislim, da 43 let. No in kožne spremembe na koži, te kožne spremembe so nam bile nenavadne, hteli smo raziskati, je to krvna bolezen, žilna bolezen ali karkoli že. Potem so pa ga predstavili tudi dr. Jožici Kotnik, dermatolog je naš specialist na oddelku in ona je takoj pač posumila, da gre za to Fabrijevo bolezen, ker je pri že videla take paciente, ampak ne pri nas, v Minihnu. In potem je ta stvar stekla pač naprej, to je bilo potem diagnoza postavljena, smo si lahko razjasnili vse težave, ki sta jih imela tista dva brata. Na to pa so pričeli raziskovati še njuno družino, kjer je bilo 10 otrok. No in tako se je to pač širilo in potem še drugačni načini diagnosticiranja. Ampak najprej se pravim ta pregled pri dermatologu, pa potem pregled kože pod mikroskopom, ki je pokazal tipične spremembe za to bolezen Fabrijevo. Leta 2000 so ustanovili strokovno skupino, sestavljeno iz specialistov različnih strok, ki se je 3 leta kasneje preoblikovala v Center za diagnostiko in zdravljenje Fabrijeve bolezni, ki je bil leta 2004 tudi formalno ustanovljen in torej letos praznuje 20-letnico več kot uspešnega delovanja pod vodstvom primarija Bojana Vujkovca. Primari Veronik je vodil, nekaj smo se zbrali kot ekipa in smo začeli postopoma sistematično se ukvarjati. Kolegi iz drugih delov Slovenije so slišali, da to pri nas počnemo, so nam poslali te preostale paciente, tako da od leta 2020 nekje so vsi znani slovenski bolniki začeli prihajati od Slovenjgradec. Zato je pa leta 2003, ko je prišlo zdravilo, pravzaprav bilo za nas enostavno, ker smo imeli vse bolnike še zbrane, seveda pri farmacevtsko firmah so bili presenečeni, odkot kar naenkrat v eni mali Sloveniji toliko pacientov, že praktično pripravljeni za terapijo, ampak to je pol tudi omogočilo, da je Slovenija dobila pravzaprav isto leto terapijo kot Združene države Amerike. Se pravi izjemno, izjemno hitro. Ne. Bolezen je dedna, kjer huje obolevajo moški, kar 2-krat pogosteje pa ženske. Pri moških je to 1 primer na 40 tisoč, pri ženskah pa 1 na 20 tisoč. Ker trenutno v Sloveniji živi 51 ljudi s to boleznjo, bi kdo rekel, da center deluje za peščico ljudi, a za njih je življenjskega pomena. Res je za peščico, ampak tu se pravzaprav kaže naš odnos do naših najbližjih. Vsak posameznik je pomemben in to je pravzaprav zgodba o redkih boleznih, ki se ves čas srečujejo ravno z tem očitkom skoraj, da jih je malo, da so nepomembni. Če pa vemo številke, da je okoli 7% populacije ima eno od redkih bolezni, prihajamo do tega paradoksa, da posameznikov z redkim bolezni je malo, ampak vse skupaj, ko zamo jih je pa pravzaprav ogromno. Po ocenah to pomeni, da je v Sloveniji okrog 150 tisoč bolnikov, ki ima eno od redkih bolezni. Zato je tukaj pristop drugačen, je dejal Vujkovac. Niso tu isti sistemi kot za obravnavo, bom rekel, bolj pogostih masovnih bolezni in je treba najti neke take organizacijske prijeme, recimo mogoče tako kot je naš, saj pokazal se je, ker kot očitno dober, še posebej, ker zelo poskušajo kopirati v druge državah, da bi imeli podoben tak center na tak način delujoč, pokazal se je, da daje dobre rezultate in jaz mislim, da je to pravzaprav tisto, kar je najpomembnejše, da odgovarja zahtevam, potrebam pacientov. Moram pa to res izpostaviti tudi našo zdravstveno politiko. Navajeni smo jo zelo kritizirati, moram reči, da to se je pa izkazala, kot imela izjemno pozitivno vlogo, tudi zdravstvena zavarovalnica, da so omogočili zdravljenje in v Sloveniji od leta 2003 vsi bolniki, ki potrebujejo to zdravilo, ga tudi dobijo. Na voljo sta 2 vrsti zdravila. Največ bolnikov prejema zdravilo nadomestni encim z rekombinantno tehnologijo v obliki počasne infuzije, vsake 14 dni.
Medtem ko nekateri imajo pa to, da rečem, srečo v nesreči, da imajo tako spremembo gensko, ki omogoča terapijo s tabletami. Tiste pa bistveno bolj enostavno, ena tableta vsak drugi dan, ampak med 20 družinami mi imamo sam 3 take, ki se lahko zdravijo na tak način. Drugi pa si z nadomestnim encimom. Iz prve diagnosticirane koroške družine izhaja tudi Marina Pintarič, predsednica Društva bolnikov s Fabrijevo boleznijo, ki je tudi pobudnik izdaje knjige, že druge. Društvo je bilo ustanovljeno pred 20 leti, ob ustanovitvi je dejansko bila prisotna samo ena družina in to tista ta prva, ker ko so jo gotovili, da pač imajo Fabrijevo bolezen. Pomen društva je druženje, izmenjava mnenj, pozitivnih, negativnih in pa spremljanje napredovanja zdravljenja Fabrijeve bolezni. Kaj vam pomeni to društvo? Veliko, ker tam se srečamo in sorodniki in drugi člani iz cele Slovenije, zdaj na žalost se to širi okrog, in smo kar tako ena velika družina. No. Kakšno pa je življenje s to boleznijo? Težko, sploh za tistega, ki še hodi v službo. Ne. Jaz imam te izkušnje, na veselje sem že upokojena par let in sedaj lahko rečem, da uživam, čeprav hodim na zdravljanje, tist pa, ko hodi v službo, je pa kar naporno. Vsake 14 dni se moramo odpeljati v splošno bolnišnico Slovengradec, terapija traja od ure pa pol do 3 ur, 4, odvisno kako zdravilo prijemaš. Ne. Ker je več vrst zdravil. Kdaj so vam ugotovili to bolezen? Tam okrog leta 2001. Kakšna je bila to informacija za vas? Je bil kar šok. Je bil kar šok, ampak s tem se moraš sprijazniti in živeti naprej, pa pozitivno gledati na življenje. Zdaj vemo, da je to dedno in kako je to v vaši družini? Jaz imam sina, hvala Bogu nima, je bil že testiran, drugač pa nažalost vsi moji sorodniki, strici in tete, ki so to bolezen imeli, so že pokojni. In kakšni so bili simptomi? Jaz recimo nikoli se nisem potila, imela sem želodčne težave, bila sem depresivna, nervozna. Po prijemanju te terapije, ko sem začela zdravljanje, mi je pa trajalo leto pa pol, da sem opazila, da se vse spremembe zboljšale. Knjiga, zakaj se vam zdi knjiga pomembna? Knjiga je pomembna zato, da ozaveščamo vse ostale ljudi, ki jim ni poznana Fabrijeva bolezen in zgodbe naših pacientov, ki so srce parajoče. Ko jih boste prebrali, boste videli. Res so srce parajoče, res pa je tudi, da ekipa 3 sester in 4 zdravnikov v Slovenjgraškem centru tem pacientom ne nudi le medicinske, ampak tudi obširno celostno podporo. Ne le v Sloveniji, ta center je priznan in cenjen v celotni Evropi in svetu, saj je sodeloval tudi pri nastajanju novih smernic zdravljenja Fabrijeve bolezni, kar veliko pove o kvaliteti tukajšnjega zdravljenja. Ponos in pohvalo je ekipi tega centra izrazila tudi Natalija Krajnc, strokovna direktorica Splošne bolnišnice Slovengradec. Center za diagnostiko in zdravljenje Fabrijeve bolezni je zagotovo organiziran na bolniku najboljši način, pomeni, da so v tem centru že pred, lahko rečem, davnimi 20 leti ob prepoznavi prvih slovenskih bolnikov spoznali to potrebo po celoviti obravnavi bolnikov, tudi v času, ko smo se pravzaprav spopadali z veliko neznanja na področju te bolezni, pa pravzaprav tudi z nemočjo tako bolnikov kot tudi zdravstvenega osebja pri zagotavljanju najboljših načinov zdravljenja. Center je v teh 20 letih postal referenčni, nacionalni center, vodilni center za zdravljenje te bolezni v evropskem prostoru in tudi v svetovnem merilu. Zagotavlja ne samo tisto celovito oskrbo bolnikov, z roko v roki z bolniki, ampak pravzaprav z raziskovalnim delom pripomore k tudi prepoznavanju novih značilnosti te bolezni in prav zaradi tega tudi k novim možnostim zdravljenja. In vsako leto v Slovengradcu organizira tudi mednarodno šolo o Fabrijevi bolezni. Lansko leto je bila že 15. A najbolj pomembna je strokovnost tima in odnos do pacientov. Da je pristop oseben, odličen in human, so ga opisali tudi pacienti. A ostaja dejstvo, je dejal primarij Vujkovac, da bolniki s Fabrijevo boleznijo še vedno niso enakopravno obravnavani in je še veliko možnosti za izboljšave.
Mi si zmeraj želimo čudeže, nekaj novega. Ne, novo terapijo, ki bo še boljša, še bolj uspešna, ki bo na nek način dejansko omogočila našim bolnikom, da bo živeli normalno življenje. Predvsem pa tisto, kar je mogoče bolj realno, nekako bolj prijazen odnos do naših pacijentov, da res rečemo skrb za naše sodržavljane, da jim omogočimo terapijo na domu, še posebej, ker smo to že imeli, pa je bila nam ukinjena in to je res veliko breme za naše pacijente. Si predstavljate doživljenjska terapija in ti hodiš vsake 14 dni v slabem vremenu, v vročini ali kakorkoli, moraš iti na pot in pravzaprav to ni lahko za njih, ker bolezen pri današnji terapiji napreduje. Počasneje, ampak napreduje. Verjamemo, da bo Slovenjgraški center za zdravljenje Fabrijeve bolezni, na katerega, kot je povedala tudi podžupanja mestne občine Slovenjgradec Martina Šisernik, smo vsi ponosni in je za svoje uspešno delo leta 2015 prejel tudi medaljo za zasluge takratnega predsednika Republike Slovenije Boruta Pahorja, tudi v prihodnje pionir napredka pri zdravljenju te redke, a težke bolezni, o kateri je še kako prav, da tudi širša družba izve več, saj jo bodo tako lahko tudi čim prej odkrili. In iz knjige Obrazi Fabrijeve bolezni o njej izvemo veliko. Avtocenter Ravne. Sedaj na novi lokaciji v velikih, lepih prostorih v Dobji vasi je pravi naslov za nakup novega ali servisiranje vašega sedanjega avtomobila. Avtocenter Ravne je uradni zastopnik in pooblaščeni serviser vozil znamk Peugeot in Citroen. Znamk, ki navdušujeta in prepričata tako s kvaliteto kot svojim videzom. Številne barvne možnosti in kombinacije poskrbijo, da tudi vi ne ostanete neopaženi. Poleg prodaje vam nudijo vrhunsko servisiranje, ponudbo pa so razširili še z odlično ličarsko delavnico. Avtocenter Ravne je bil že večkrat najboljši. Dvakrat kot serviser leta, dvakrat prodajalec leta in leta 2017 financer leta. Ker so jim cilj kakovostni avtomobili in storitve ter zadovoljni kupci in če potrebujete nov ali rabljen avtomobil, servis, ličarske storitve, rezervne dele ali kakšen nasvet, je Avtocenter Ravne po novem v Dobji vasi pravi naslov za vas. Kdor si torej avtomobil želi, naj v Avtocenter Ravne pohiti. Med 12. in 21. aprilom v Sloveniji poteka teden turističnih kmetij. Namen projekta je približati življenje na podeželju širši javnosti ter omogočiti vpogled v bogato tradicijo kmetij. Ena izmed bolj znanih turističnih kmetij na Koroškem je prav gotovo Marinova na Šentanelu, kjer je potekalo tudi letošnje letno srečanje članov Združenja turističnih kmetij Slovenije. Zbralo se je preko 130 članov združenja in gostov. V nagovorih so poudarili pomen turizma na kmetiji, povezovanja in rezultate ter novosti dela druženja. V času tedna turističnih kmetij, ki poteka med 12. in 21. aprilom, lahko spoznamo naravne čare in bogato dediščino naših turističnih kmetij, ki imajo tudi svoje združenje, katerega člani se nekje v Sloveniji zberejo enkrat letno na tradicionalnem srečanju skupščini. Letos so bili na kmetiji Marin na Šentanelu. Odločili smo se tudi seveda o sodelovanju z ostalimi kmetiji, tako da nekako pripravimo teden turističnih kmetij kot ena posebnost, ena novost za kmetije, da je pač vsaka kmetija pripravila neko takšno doživetje, kulinarično delavnico ali pohodništvo, pač neko doživetje v okviru kmetije, kjer bi gostem nekako popistrili tisti počitniški del na tej kmetiji. To bomo zdaj poskusili prvič in jaz mislim, da bo to dobro sprejeti med našimi. Zakaj ste se odločili? Želja in pobuda je prišla strani članov, da pač nekako vedno neke novih izzive iščemo, da bi prišli do nekih takih ciljnih skupin, kjer je pač zdaj tudi trend porastel pač teh doživeti. Na vseh področjih smo se pa odločili tudi, da probamo to na kmetijah. Delavnice in degustacije ter druge aktivnosti potekajo na 30 turističnih kmetijah po celi Sloveniji, sicer pa jih je nosilcev dopolnilne dejavnosti na kmetiji kar okrog 1000 in je zaznati 7% rast turističnih kmetij. Na Koroškem jih je okrog 40 in ena izmed zelo uspešnih je turistična kmetija Marin Miller z več kot 120-letno tradicijo na Šentanelu, kjer je potekala letošnja skupščina.
Samo s kmetovanjem tam, povedo, ne bi preživeli. Kot turistična kmetija pa imajo 35 ležišč. Sama kmetija pri nas ne more preživeti, ker mi smo premali. Zato smo se pol tudi bistvo še dodatno z turistično kmetijo in tudi z gostilno, ker pri nas je bila gostilna skozi tradicija že več stoletna in vmes smo pa tudi še s turistično kmetijo se zravno dopolnjevali. Zdaj bistvo delati je treba, no. Absolutno je pa to, kar zdaj se dela na vseh resorjih, vladnih in ministrstvih, to je treba spremeniti in urediti stvari, da bo in za kmete in za vse lepše, boljše pa tudi lažje. Kaj morajo spremeniti? Njihov način gledanja kmeta. Kako oni vidijo kmeta? Verjetno oni vidijo kmeta kot enega nižjega, ampak manj vrednega človeka, zato potem tudi ne prisluhnejo stvarem, ki jih rabimo in tudi jih potem ne izvedejo. Veliko škodo, pa ne neposredno na objektih, ampak v dejavnosti, so občutili po lanskoletnih poplavah. Ja, zelo. Ja, v bistvu mi smo imeli skozi kar rezervacij precej, ampak glede na to, da je spoda v dolini bilo takšne neurje in so v bistvu vodna ujma. Pri nas je bilo nekaj plazov, ampak od spod je bilo tako, da niso bile ceste prevozne, bile so odpovedi. Še tisti goste, ko so bili tu pri nas, so komaj prišli potem domov. Drugih pa pol tek ni bilo kar precej časa. Ne? Še po pol leta so ljudje spraševali, a je sploh dostopno do nas in lahko pridejo in to je bil kren tak. Mogoče tudi z političnih strani, ki so jih naši rek ali občinari ali drugi preveč forsirali, da se ne more priti sem. Moram reči, da sta nas dve katastrofe doletele. Najprej COVID, ne, ki je masovno odpovedoval obiske naših kmetij, potem se je to zbonje nekako izboljšalo, no potem pa so prišle te katastrofalne poplave, ki ne nazadnje za same kmetije niso bile tako katastrofalne. Je bilo nekaj kmetij tudi poplavljenih na objektih, mislim, da ni bilo škode. Seveda pa nam je nevede lokalna politika naredila škodo, ne? Kajti zato, da so pridobili čim več sredstev od države, so to oznanjali katastrofo, svinc, zastrupljeno, vse normalno ljudje to poslušajo in v neki podzavesti, a tam, kjer je pa nekaj zastrupljeno, tam pa ne bomo šli. In so spet bila masovna odpovedovanja obiska Koroške. Ne? Sploh, kar se tiče izletniških kmetij, tisto, kar so stacionarne kmetije, tisto imajo nekako bolj stalne goste. Ne? Izletniške kmetije pa so bile tu kar bili zadete. Kaj pa je tisto, kar najbolj pritegne goste na Koroško? Ja, na Koroško prid zato, ker smo dokaj neraziskana regija, ne? To se pravi, tisti, ki radi raziskujejo, pridite na Koroško in pestra ponudba. Ne? Pri nas nas odlikuje, ne vem, to kolesarjanje v naravi, ki je pri nas zelo dobro razvito, ne? Potem je tu podzemlje, potem so tu splavi, mi pa smo tisti dodatek. Ne? Vendar smo promotori naše prelepe narave. Ne, ker smo v naravi in pa seveda kulinarika, ki je pa edinstvena. Ne. Vsi nekako ponujamo tisto lokalno hrano, kar so naše babice, naše mame pripravljale in tu mislim, da smo na tem področju zelo dobri in zato tudi vabimo goste na Koroško. Seveda pa je promocija tista, ki veliko stane, ne, in če ne promoviraš, pač ljudje zate ne vejo. Ne. In kot je že predsednik prej omenil, vedno je premalo tega denarja in tu pričakujemo turistične kmetije, ki smo vendarle butični pridelovalci in ponudniki naših storitev, da nam bi tu državna politika stala ob strani, da bi bila politika tista, ki bi nekako promocijo delala tudi za turistične kmetije, kajti promoviramo našo lepo in čudovito Slovenijo. Koliko pa je bilo lansko leto nočitev na turističnih kmetijah?
je nekako podobno kot v letu 2019, kot smo že omenili, to je bila v bistvu sezona, ta najvišja sezona v Sloveniji, nekje 250 tisoč nočitev so ustvarile kmetije, zdaj točnega podatka za lansko leto nima, ampak je nekako približno leto 23, približno sezoni 2019. Obisk se dviguje, je pa res, da v času COVID-a smo dobili precej novih slovenskih gostov, ki prej niso to hodili na kmetije in to je v bistvu tudi neka pozitivna stran tega. Je pa res, da so slovenski gosti še vedno najpomembnejši gosti na slovenskih turističnih kmetijah, predvsem na teh izletniških kmetijah, ki pač ponujajo te značilne lokalne jedi in so predvsem obiskane nekje od jeseni do pomladi, v času poletja pa so bolj na udaru nastanitvene kmetije. Do nedelje še imate torej čas, da obiščete katero izmed slovenskih turističnih kmetij in se imate tam enostavno fajn, kot so se fajn imeli pri Marinu, kjer so jih odlično pogostili. Kot vedno. V kozmetičnem salonu Vita na Legno pri Slovenj Gradcu sledijo najnovejšim trendom in modernizaciji. Tako svojo novo opremo izvajajo najsodobnejšo mezočip tehnologijo, ki omogoča hitrejši vnos serumov direktno v membrane celic podkožja in s tem stimulacijo lastnega kolagena. Koža je že takoj vidno bolj napeta in brez globokih gub, mladostna in sveža z dolgotrajnimi učinki. Z največkrat nagrajeno in patentirano Boom LED terapijo vračajo energijo vašim celicam in s tem omogočajo naravni lifting obraza, vratu in dekolteja. Prav tako odlično učinkuje pri občutljivi koži, aknah ter dermatitisu in kot pomoč pri različnih revmatičnih ter bolečinskih stanjih. Nadležne dlake pa vam varno in brez bolečin odstranijo z najnovejšo hibridno lasersko tehnologijo. S pomočjo kar 3 laserskih valovnih dolžin prodrejo do rastnih mešičkov in s tem učinkovito ter dolgotrajno uničijo zarodno celico dlake. Več kot dovolj vzrokov, da obiščete kozmetični salon Vita na Legnu pri Slovenj Gradcu. Ministrstvo za digitalno preobrazbo v okviru meseca ozaveščanja o medvrstniškem nasilju v mesecu aprilu organizira različne aktivnosti, s katerimi želijo opozoriti na problematiko medvrstniškega nasilja in kako se z njimi soočati. Tako so v 6 mestnih občinah istočasno pripravili okrogle mize o preprečevanju medvrstniškega nasilja in sovražnem govoru na spletu. V Slovenj Gradcu so jo pripravili v sodelovanju s tamkajšnjo mestno občino, na njej pa so sodelovali predstavniki inštitucij, ki se s tovrstnim nasiljem in sovražnim govorom srečujejo tudi v praksi. Torej šole, policija, sodišče, center za socialno delo in seveda predstavnica mladih, ki se jih ta tematika najbolj dotika. Skupna ugotovitev je, da je žal medvrstniškega nasilja in nasilja na spletu vedno več in da se jima je nujno potrebno zoprstaviti in o tem tudi javno govoriti. Po celi Sloveniji so v mestnih občinah v organizaciji Ministrstva za digitalno preobrazbo in občin potekale okrogle mize na temo o medvrstniškem nasilju. Ministrstvo za digitalno preobrazbo je že leta 2022 začelo z kampanjo Ugrizni se v sovražni jezik in v sklopu te kampanje smo izvajali izobraževanja na osnovnih šolah, delavnice. Leta 2023 smo šli v kampanjo pol Ugrizni se sovražni jezik z video posnetki, ki so zaokrožili pač po splet, bili tudi zelo gledani in zdaj nadaljujemo v tem letu že spet z kampanjo Premisli na to stisni. Nagovarjamo pa seveda problematiko, ki je resna, ne samo pri nas, ampak tudi vse posod po Evropi in pač želimo ozaveščati mlade, da sovražni govor tudi boli. Na splet. Spletnega nasilja se marsikdo sploh ne zaveda. To je res, da se marsikdo ne zaveda, kaj sploh sovražni govor je. In na ta način tudi skozi to kampanjo in te okrogle mize, ki se dogajajo danes v 6 mestnih občinah, poskušamo odgovoriti tudi na ta vprašanja, ne? Kaj sovražni jezik je in ozaveščati, da tudi mladi, ko mislijo, da z svojimi dejanji pa z svojim govorom ne povzročajo stiske pa sovražni jezik, da se zavejo, da je sovražni jezik, marsikaj, kar oni ne vejo, da to je. Ne? Tadej Štaher, vodja kriznega centra za otroke in mladostnike, je povedal,
Da se je s tovrstnim nasiljem prvič srečal, ko je pred 14 leti kot pripravnik začel svojo poklicno pot na Centru za socialno delo. Obravnavali so mladoletnico, so storilko spletnega nasilja. V kriznem centru se nekak posredno ob obravnavi otrok soočamo tudi z takimi zgodbami spletnega nasilja. Se pravi, otroci k nam pridejo primarno zaradi nekih drugih težav. In posledično potem, ko odkrivamo njihove zgodbe, odkrivamo tudi to, da se marsikdaj problemi začnejo že veliko prej tudi na spletu. A ne? In da nekako svojo samozavest in samopodobo skušajo graditi tudi na spletu, ampak iz takih in drugačnih razlogov zapadejo vse pasti, ki jih tehnologija in družabna omrežja in vse ostalo tudi prinašajo. Ne. Kako pa jim lahko pomagajo? V sklopu svetovanja odpiramo teme, poskušamo graditi nekako zdravo samopodobo, tudi bomo rekli tako z mini detoksom od vsega, od telefona do družabnih omrežjih, se pravi, da pri nas imajo omejeno uporabo tega, oziroma če so tudi zaznane že zelo globoke težave na tem področju, dejansko tudi uporaba telefona ni nekako dovoljena, oziroma interneta. Ne? In potem skozi male korake gradimo pot, drugačno pot k sebi. No. Policija se s tovrstnim nasiljem srečuje že vrsto let. Prihaja do nekih posameznih groženj, posameznih kaznih dejanj, vendar ni to zdaj na takem nivoju, da bi bilo to strah zbojajoče. Je pa več, kot je bilo? Številke se nekje približno isto slučajo, mogoče za nekaj primerov več kot v lanskem letu. Pa kaj menite, da se ljudje ne obračajo na vas, ker tega verjetno na spletu je veliko? Ali na kakšen način sploh lahko vi odkrijete storilca? Ja, mi dejansko odkrijamo storilca takrat, ko nekdo to prijavi na policijo. Mi pač potem svetujemo žrtvam, kako ravnati, kako se zavarovati pred tem. Še bolj pomembno pa je to, no, da z našim vsakodnevnim opozarjanjem mladostnikov, tudi z nekakve učenjem oziroma obrazlago učiteljem, kako naj se odzovajo, kadar kaj takega zvejo, in poskušamo na ta način povedati, kaj je prav, kaj ni prav, kako na spletu, kako med vrstniki, kako se zaščititi in kako ravnati. Ravno v tem času se je pojavila grožnja na spletu o morebitnem napadu na kakšni izmed slovenskih osnovnih šol. Glede današnje grožnje, smo grožnje ocenili in je dejansko nizka stopnja ogroženosti. Seveda pa policija v takih primerih ukrepa in naredi vse potrebno, da se seveda zavarujejo naši najmlajši in imamo nekoliko povečano kontrolo v okolici šol, ni pa mislim, da to zdaj nekaj skrb zaskrbljujoče in mislim, da je bila ta grožnja bolj neko nagajanje kot pa nekaj resničnega. In kar se je k sreči izkazalo, da je res. Na okrogli mizi je sodelovala tudi okrožna sodnica Valerija Matvos Jeromelj, ki je dejala, da pri svojem delu opaža, da nasilje je v porastu. Govorim res samo v svojem imenu, pa izkušnjah iz svojega delovnega okolja je v porastu. Različne oblike, pa zdi se mi, to pa opažam in kot starš, in kot, bom rekla, en funkcionar ali sodnik, da vedno manj meja je. Kljub temu, da pri spletu itak ni meja, da se vsi imamo občutek, da se lahko skrijemo za anonimnostjo, za ne vem, nekimi stvarmi, ampak še tiste meje, ki so pa nekje bile, bom rekla, ene čist dostojnosti ali pa kaj se res ne počne, tega je pa vedno manj. No. Vedno hujše oblike. No. Se vam zdi, da tudi starostna meja pada? Ja. Zelo. Zaradi tega, ne vem, zadnjič me je presenetilo, po radiju sem poslušala, kako priporočajo zdravniki uporabo ekranov, ne vem, do 3 let, 1 uro na dan, pa se mi je zdelo to čist še enkrat, v mojem imenu govorim, bolno. Zaradi tega, ker pustimo otroke brez nadzora, brez znanja, da bi sploh znali nadzirati nekje v res enem odprtem prostoru, kjer so na drugi strani lahko dobri ljudje z dobrimi nameni ali pa zelo slabi ljudje z zelo slabimi nameni, kar se pa potem, bom rekla, eskalira pa to v enem materialnem življenju v realnosti, ki pa lahko zelo huda. No. Višje kazni meni ne bi pomagale. Nič, vzgoja.
ki se začne doma, nadaljuje v šoli. Mi smo samo, bom rekla, tista zadnja kapljica. Spremeniti ne moremo ničesar, lahko samo sankcioniramo. Sankcija pa ne pripomore k drugačnemu obnašanju v prihodnosti. Kaj pa opažajo mladi, ki so neposredno najbolj izpostavljeni tovrstnemu nasilju, saj s spletom pravzaprav odraščajo? Pri mladih opažamo ravno vedno več tega spletnega nasilja in nestrpnosti. Se mi zdi, da bi se moglo malo bolj zaveščati o tem, kakve posledice to dejansko nosi, ko recimo se sošolci spravijo na enega izmed njegovih sošolcev, on pa se nima dejansko kam umakniti, ker se to dogaja vse na spletu. Do sedaj moram priznati, da se nismo ravno ukvarjali, nismo se ravno aktivno ukvarjali s temi problemi, se bomo pa res začeli, tako da če je kdorkoli, ko bi rad pristopil do nas, mi imamo odprte roke. To zelo obsojamo in se bomo zato potegovali. Zdaj, mladi ste veliko na spletu, seveda. Velika je tudi nevarnost, da podležete takšnemu nasilju. Kaj pa naredite recimo sami tudi za to, da se to ne bi dogajalo? Ja, jaz osebno se pač izogibam takim platformam, kjer vem, da so gar ljudje, ki širijo negativnost in nesramnost. Za ostale bi pa pač priporočala enako, oziroma da se pač probajo si ustvariti neke kroge, kjer so čim bolj sprejeti in spoštovani. Ko ste sami na spletu, a kdaj tudi odreagirate, pa morda komu takšnemu, ki širi to vrstno nasilje ali nesramnosti, tudi odgovorite? Ja, se zgodi kdaj. Na internetu se res hitro se lahko skrega, še posebej, ko kdo zadane kako tako točko, ko te res zmoti. Ampak načeloma se probam res zadrževati tega. Se pa kdaj zgodi, ja. Na aktivnosti, kot je bila ta okrogla miza, gledajo na mestni občini Slovenjgradec zelo pozitivno. Saj je potrebno opozarjati, ni pa potrebe po ustvarjanju panike, je dejal podžupan Peter Pungartnik. Na nek način jih moramo najprej v družini, pol v lokalne skupnosti, usmerjati v realnosti življenja. Realnosti življenja so pa seveda tudi, da se v družbi najdejo posamezniki, ki pa niso konformni z ostalimi in s temi je treba pač več delati. Se z njimi ukvarjati, a prej kot policist nekoliko bolj, zdaj kot lokalna pa skupnost pa v okviru zagotavljanja varnosti v lokalni skupnosti, zagotavljanja zdravja vsem. Mestna občina na tem področju dela res veliko. Poskušamo pri mladih na vseh področjih priti nasproti, skupaj s šolami, na koncu konca tudi s policijo, z tem varnostnim sosvetom, ki ga imamo organiziranega, na tak način prispevati k temu, da bi bila ta ozaveščenost oziroma način življenja nekoliko drugačen. Živiš na tak način, da ne ogrožaš drugih, da sami sebi zagotavljaš perspektivo, da dosežeš življenjske cilje. Morda je to potrebno nekaterim mladim večkrat povedati. Avtocenter Ravne. Sedaj na novi lokaciji v velikih, lepih prostorih v Dobji vasi je pravi naslov za nakup novega ali servisiranje vašega sedanjega avtomobila. Avtocenter Ravne je uradni zastopnik in pooblaščeni serviser vozil znamk Peugeot in Citroen. Znamk, ki navdušujeta in prepričata tako s kvaliteto kot svojim videzom. Številne barvne možnosti in kombinacije poskrbijo, da tudi vi ne ostanete neopaženi. Poleg prodaje vam nudijo vrhunsko servisiranje, ponudbo pa so razširili še z odlično ličarsko delavnico. Avtocenter Ravne je bil že večkrat najboljši. Dvakrat kot serviser leta, dvakrat prodajalec leta in leta 2017 financer leta. Ker so jim cilj kakovostni avtomobili in storitve ter zadovoljni kupci in če potrebujete nov ali rabljen avtomobil, servis, ličarske storitve, rezervne dele ali kakšen nasvet, je Avtocenter Ravne po novem v Dobji vasi pravi naslov za vas. Kdor si torej avtomobil želi, naj v Avtocenter Ravne pohiti. V Dravogradu so pri Traberg centru namenu predali nova otroška igrala, vredna dobrih 45 tisoč evrov, ki so jih uredili s pomočjo sredstev lokalne akcijske skupine Mislinske in Dravske doline, krajše imenovane LAS MDD.
Otroci tamkajšnje osnovne šole so jih takoj preizkusili in ugotovili, kako odlično so za razgibavanje. Novo pridobitev sta pohvalila tudi ravnatelj osnovne šole Lovro Plimon in predsednik krajevne skupnosti Dravograd Ferdo Abraham. Zdaj pa si vsi želijo, da jih bodo uporabljali res le otroci in da jih ne bo nihče poškodoval, da bodo mladi nadebudneži na njih lahko uživali čim bolj dolgo. Takole so učenci osnovne šole neznanih talcev Dravograd zapeli v čast novim igralom pri Trabrk centru, ki so jih s prerezom traku predali namenu. Resnično sem vesel, da smo danes priča temu dogodku otvoritve obnovljenega oziroma novega igrišča z popolnoma novimi igrali tukaj pri nekdanjem hotelu Trabrk. Občina Dravograd je zdravo mesto in kot tako seveda smo se nekako zavezali, da bomo poskrbeli za različne oblike gibanja in ena izmed teh je vsekakor igrala, na katerih otroci razvijajo te motorične sposobnosti, se družijo, skratka se imajo lepo. In mi smo tukaj za to igrišče skupaj z Lasom izpeljali ta projekt vreden dobrih 45 tisoč evrov. Sami smo pa še šli v obnovo igrišča na Meže, tam smo obnovili oziroma zamenjali igrala tudi s pomočjo donatorjev in pa v Žabji vasi. V naslednjem letu pa imamo v planu še igrišče na Robin dvoru in pa v ostalih krajevnih skupnostih v skladu z programom. S tem dajejo najmlajšim občanom možnost zanimivega in raznolikega razgibavanja. Tako, mi imamo resnično številne športne, bom rekel, površine, tako igrišča, potem športno dvorano, telovadnico, tudi telovadnico pri osnovni šoli neznanih talcev smo obnovili, planiramo neko uradno otvoritev v mesecu maju, ko ima šola tudi dan šole, fitnese na prostem, kolesarske poti, sprehajalne poti, tako da, bom rekel, možnosti za rekreacijo je resnično ogromno. Te nove možnosti pa so tisti, ki so jim namenjene, torej otroci, kar takoj tudi preizkusili. Kakšno igralo je to? Plezalno. A je to naporno? Ne. Zakaj pa je dobro, da se gibljamo? Zato, da smo bolj zdravi. Zato, da smo bolj zdravi, pa da smo čim več aktivni. Ti si aktivna zunaj? Ja. Ja? Kaj pa vse počneš? Dama se igramo, pa lovimo, pa kolesarimo radije, pa igramo, pa v šoli telovadimo tudi, pa pravilno sedimo, pa višamo nalogo v primerni svetlobi in vsega tega. Super, kaj si pa že tukaj preizkusila, katera je igrala? Vse. Vse, in katero ti je najbolj všeč? Teto. Kako se pa tebi zdijo ta igrala? Zelo fajn. Ja, zakaj? Ker se lahko guncaš, pa delaš kar kol hočeš. Zdravi smo, če pijamo vodo, pa jemo, pa pišemo, pa se igramo. A ti se gibaš veliko. Kaj pa počneš vse? Delam kolo, pa delam počepe, pa stoje, pa špago. O, super. Gibam se, pa zadiram počepe, veliko tečem. Kaj si pa tukaj preizkusila, katera je igrala? Plezat po štangi, se gungat. A je naporno? Ne. Očitno res ni bilo in ravnatelj tamkajšnje osnovne šole Lovro Plimon je bil zelo navdušen nad novo pridobitvijo in takojšnjim preizkusom igral učencev. Na to novo pridobitev, kot sem že prej povedal, gledam izredno pozitivno. Kot sem se tudi v samem nagovoru zahvalil gospodu županu in celotni občinski upravi, smo seveda tudi mi na šoli zelo veseli teh številnih novih projektov, ki se v zadnjem času izvajajo v naši občini, v tej lokalni skupnosti oziroma v tem našem bližnjem šolskem okolišu. Vsekakor je to tudi ena velika pridobitev tudi za naše najmlajše učence, tako da smo tega izredno veseli. In ta bližnji šolski okoliš je krajevna skupnost Dravograd, kjer pa so prav tako veseli vsake nove pridobitve. Občina in krajevna skupnost zelo dobro sodelujeta, kar se tega tiče in tudi večkrat imamo skupne projekte. Tudi za to igrišče, ki je tukaj v Trabrk centru, bo krajevna skupnost še prispevala nekaj sredstva, bomo še dodatne klopi postavili in seveda tudi na Meži
pri Blokovskem naselju. Za naslednje leto se pa seveda tudi dogovarjamo, da bomo v naši krajevni skupnosti obnovili tudi igrišče na Robin dvoru, tako da mislim, da bodo potem otroci in pa mlajši v prostem času imeli dovolj igrišč v Dravogradu, da tiste malo starejše, pa kot je bilo rečeno, so pa tista večja igrišča, to so fitnessi na prostem, potem pump track in take stvari. Kolesarske poti imamo, zdaj je popularno kolesarjanje in bomo povabili tudi na kolesarjanje ljudi. Taka igrišča so zelo dobrodošla in upam, da bodo starši, ko pripeljajo otroke oziroma tisti mladostniki upoštevali to, da jih ne bodo oni uporabljali in uničevali naših igral. Tudi v bodoče bo občina Dravograd aktivno sodelovala z LAS-om. Mi trenutno smo vključeni v nov LAS, LAS MDD 2027. Ta LAS bi naj zaživel nekje, bom rekel, poleti. Tukaj je občina Dravograd prijavljena s projektom izgradnje ribolovnega ribnika pri ribiškem domu. Zelo, bom rekel, turistično naravnan projekt. Jaz verjamem, da bomo skupaj z LAS-om tudi ta projekt uspešno izpeljali in ga v naslednjem letu tudi otvorili. In tako znova pridobili še eno koristno stvar za občanke in občane občine Dravograd. Če imate kronične bolečine, bolečine po poškodbah ali se želite pod vodstvom strokovnjaka kineziologije Nejca Camleka samo dobro razgibati in si nabrati kondicijo, obiščite kineziološki center na Cankarjevi ulici 2 v Slovenjgradcu. S pomočjo tamkajšnje vadbe boste pospešili okrevanje po morebitni poškodbi, znižali nivo kronične bolečine in tudi upočasnili izgubo kostno-mišične mase, kar po 50. letu starosti pomeni manj poškodb in bolečin ter višjo kvaliteto življenja. Poleg vadbe za preprečevanje in obvladovanje bolečin v Slovenjgraškem kineziološkem centru Nejca Camleka nudijo tudi splošno vadbo in vadbo za moč, posebej prilagojeno za športnike. Termini skupinskih vaj so od ponedeljka do petka ob 19. uri, lahko pa se dogovorite tudi za individualne ure. Srednja zdravstvena šola Slovenjgradec je tudi letos že 22. počastitev svetovnega dneva zdravja pripravila tradicionalni tek zdravja po mestnih poteh v znamenju gesla Moje zdravje, moja pravica. Prejšnje leta je prireditev potekala v eni izmed aprilskih sobot na Slovenjgraškem glavnem trgu, letos pa sta bila nova tako dan kot tudi trasa teka, ki je tokrat poteka v petek. Tekli pa so po novi trasi na obrobju mesta. Ob tem so imeli tudi številne stojnice, ki so na različne načine povezane z našim zdravjem. Že 22. je Srednja zdravstvena šola Slovenjgradec pripravila tek zdravja, s katerim vsako leto počastijo Mednarodni dan zdravja. April je pač mesec, v katerem je tudi dan zdravja, 7. april, ki ga je pač organizacija, svetovna organizacija za zdravstvena nekako določila za svoj dan. In na nek način se hočemo temu dnevu pokloniti in ljudi upozoriti, da je zdravje neko našo največje bogatstvo, ki ga pa ne znamo ceniti, kakor kažejo zadnji dogodki po svetu in doma. Na Slovenjgraškem šolskem centru so veseli ustrajnosti in angažiranosti, s katerima Srednja zdravstvena šola vsako leto pripravlja ta tek. Ja, izredno sem ponosna in vesela, da se trudijo vsako leto promovirati zdrav način življenja, gibanje, se pravi tisto, kar nam je dalo gibanje pravzaprav že v zibelko, a ne, to je osnovna človekova aktivnost in da se to v današnjem času, ko tako veliko sedimo pred televizori, pred zasloni, pred računalniki, promovira, se mi zdi izredno pomembno. Zbrane je nagovoril tudi župan mestne občine Slovenjgradec Tilen Klugler in jih pohvalil za vsakoletni dogodek. Na nek način tudi obeležujemo svetovni dan zdravja, ki je 7. aprila in nekje okrog tega datuma tudi že naš šolski center organizira to vrsten tek. Seveda je to zelo pomembno, predvsem za ob današnjem načinu bivanja, kajti vsi vemo, da se vsi premal gibljemo in s tem zagotovo ne naredimo kaj dobro
za svoje zdravje. Veliko več bi bilo potrebno gibanja, teka in to nekako res simbolizira naš način, ki bi ga mogli živeti in poskrbeti za zdravje. Udeležba je vsako leto odlična, letos še posebej, tako da jaz sem zelo vesel, da Šolski center neguje to tradicijo in jo pelje in nekako simbolizira tudi pomen zdravja skozi to prireditev. V teku po mestnih poteh za zdravje in smeh so se v razdalji od 500 do 800 metrov preizkusili učenci slovenjgraških prve in druge osnovne šole, 250 metrov so tekli otroci tamkajšnjega vrtca, 2 kilometra so premagovali dijaki šolskega centra, člani pa so pretekli 2500 metrov. Na parateku, teku na 500 metrov za osebe z oviranostjo, pa so se pomerili tretja osnovna šola Cirius Kamnik in CUDV Črna. Dijaki Srednje zdravstvene šole Slovenjgradec pa so skupaj z njimi tekli z roko v roki. Ob koncu pa je bil čas namenjen še zdravi hoji na 2 kilometra. Zakaj pa otroci radi tečejo? Zato, ker je zdravo. Zakaj pa mislite, da je tekanje zdravo? Zato, ker pač se gibaš, pa telo giba, nekaj delaš. Ja, zdravo. Gibanje je zdravo. Gibanje je zdravo za naše življenje. Zakaj pa misliš, da je gibanje zdravo? Zato, ker se pač razmnožuješ in se malo razmigaš. Aha. Jaz bi rekel, da gibanje je zdravo, bolj zato, ker pač migaš, pa gibaš se. Pa nadihaš se svežega zraka. Zakaj pa vi radi tekate? A ti zato, radi tekaš? Ker... Ja. Zakaj? Zato, ker pač mi je fajn. Zdravo, ja. No, zato, ko mi je všeč, pa lahko zmagaš tudi časih. Pa pomembno je, da se zabavaš, ne da zmagaš. Kako ti rada tekaš? Zato, ker je fajn, pa lahko zmagaš. Jaz pa uživam tukaj, ful mi je fajn, ko tekam pa se diham svežega zraka. Meni je pa fajn, zato, ker sem najbolj čur razredu. A pri teku ali nasploh? Pri teku, pa tudi nasploh. Meni je fajn, zato, da včasih lahko tudi zmagaš, pa da se lahko nadiham svežega zraka. Meni je pa fajn, zato, ker se razmigaš, malo dobiš svežega zraka, uporabiš malo energije, pa še veliko kaj. Zdaj pa moramo iti. In so šli, oziroma tekli. A to ni bila edina zanimiva stvar tega dne, saj organizatorji k sodelovanju vedno povabijo tudi druge organizacije povezane z zdravstveno tematiko. Ja, trudimo se, da potegnemo k sodelovanju ali pa pritegnemo k sodelovanju čim več teh organizacij, sploh te, ki se s preventivo in pa zdravjem ukvarjajo in pa seveda, da čim več mladine pritegnemo k temu, ker se mi zdi, da na mladih je tisto, ali bodo spremenili svet ali ga ne bojo. In seveda, danes se veliko govori o zdravju, veliko se dela na tem, ampak zdravi ljudje umirajo danes. Na bojiščih in tako naprej. Tako da eno so govori, mislim, neke močne besede, floskole, če lahko rečem, drugo so pa dejanja. Je pa res, da se veliko naredi na zdravje. In če lahko kaj prispevamo in če lahko opomnemo na zdravje, smo zelo veseli in zato tudi to delamo, ker smo optimisti na zdravstvenih šolah, saj moramo biti, a ne? Ja, tako kot moramo vedno bolj biti tudi vsi ostali, ki smo videli veliko zanimivega na različnih stojnicah. Posebno pozornost so pritegnile živali. Terapija živalmi prinese ljudem en tak mir, malo odmik od stresa, sicer se največ uporabljajo psi in mačke. Mi danes imamo tu ogromno psov, morda nisem ravno prav povedala, da je katera druga žival še bolj primerna, ampak mi danes tukaj imamo tiste živali, ki jih imajo dijaki doma, njihove hišne ljubljenčke. In dijaki sami povejo, da jim doma zelo pomagajo pri učenju dosti krat, da jih imajo na kolenih pa se učijo, da jim nekako se umirijo poleg njih. Malo je tudi adrenalina, ki ga najstniki potrebujejo, recimo s kakšno kačo, a ne? Veliko je bilo hišnih ljubljenčkov in zelo različni so bili. Nekateri dijaki se kar niso mogli ločiti od njih.
Vidim, da sta velika prijatelja. Ja, pa mal je prestrašen zdaj, ko je tej koledi okol. Še ni bil na televiziji? Ne, mislim, da ga trema daje. Ja, zakaj pa imaš rado zdaj? Pač doma me ful tak, tako motivacijo mi da, tak ful ga se rada stiskam z njemu, tak po sobi mi leta okol. Pač tak mi je v pomoč, ko sem žalostna, ne vem, ga stisnem. Pa se pogovarjam z njemu, čeprav ne vem, če me zastopi, ampak v redu, pa smo malinkosti. Pa nič ne odgovarja? Ne? Nič ne odgovarja, tak, točno tak, vse mi da prav. A je ves čas teboj doma? Ja, skos, v sobi ga imam v kletki, drugač tudi prosto leta po sobi, ga tudi pol, ko je bolj toplo, grema ven, mazu na prav ogrado, tak da je na vse posod. Seveda pa je k temu dnevu sodil tudi prikaz pravilnega oživljanja. Se pravi, najprej je naša varnost zelo pomembna, potem preverimo okolico in na to se lahko v bistvu približamo poškodovancu ali nenadno obolelemu. Najprej seveda preverimo zavest, preverimo dihanje, dihalno pot in potem seveda, če se pacient ne odziva, začnemo takoj z temeljnimi postopki oživljanja. To fant prikazuje 30 stisov na prsni koš in pa dva vpiha usta na usta. To delamo, dokler ne pride nujna medicinska pomoč, seveda prej pokličemo na pomoč 112, ki se nam javi dispečerski center, dajemo vse, kje smo, kaj se je zgodilo, koliko je poškodovancev in potem čakamo na naslednja navodila, ki jih nam dajo. Kar veliko navodil za zdrav način življenja pa lahko dobimo v Centru za krepitev zdravja Koroška. Ja, Center za krepitev zdravja Koroška predstavljamo danes napitke, domače napitke izotonične, kar potrebujejo tekači. Zato smo se odločili, da danes to promoviramo, pokažemo, kako se da na domač način narediti domači izotonik. Potem imamo, predstavljamo še Koroško društvo za boj proti raku. Bomo predstavljali dojke za ženske, potem imamo raka kože, kjer bomo predstavili, kako, na kakšen način se pokažejo znamenja na koži. Sodelujejo tudi zdravna srednja šola zdravstvena, imamo dva učenca, energijske pijače, potem beljakovinske napitke, kaki so. Kako se pa naredi domači izotonik? Domači izotonik se naredi, da damo vodo, sladkor, med, sladkor ali med, potem damo limono ali pomarančo in dodali bomo še domače recepte. In tako je bilo na 22. teku zdravja poskrbljeno za zdravje za vseh strani. Družba Kocerot vsako leto organizira dan odprtih vrat in tudi letos bo tako. Vabijo vas, da jih obiščete v soboto 20. aprila med 9. in 12. uro, ko vam bodo predstavili novosti in nekaj zanimivih vsebin, ki jih pripravljajo skupaj z ekološkim društvom in osnovno šolo Šmartno. Tako si boste lahko ogledali delovanje celotnega podjetja, robota za prebiranje odpadkov, sortiranje embalaže, linijo za pripravo organskih gnojil ter seveda center odpadno, ponovno uporabno. Tudi letos bo tam zelena tržnica, zato tudi sami prinesite kakšno sadiko za izmenjavo, za lepšo rast pa boste dobili odličen kompost po polovični ceni. Se vidimo torej v soboto, 20. aprila med 9. in 12. uro v Mislinski Dobravi, kjer bo svoje vrata za nas vse odprla družba Kocerot. Pridite, kot vedno bo zanimivo. Že šesto leto zapored Koroški deželni teater organizira gledališko tržnico, na kateri se predstavijo slovenska ljubiteljska gledališča in predstavijo njihovo aktualno produkcijo. Čeprav godilna sila gledališke tržnice poudarja, da je slednja namenjena predvsem druženju in izmenjavi izkušenj ter mnenj, pa so v sklopu dogajanja organizirana tudi izobraževanja, ki lahko vsakomur pomagajo k bolj uspešnemu delovanju. Časna pokroviteljica letošnje gledališke tržnice je ministrica za kulturo dr. Asta Vrečko. Že šesto leto v Kulturnem domu Podgorje pod močnim organizacijskim očesom Koroškega deželnega teatra poteka gledališka tržnica, na kateri se srečajo mnoge skupine ljubiteljskega gledališča. In čeprav v gledališki tržnici njen idejni oče Sergej Dolenc reče, da tukaj skupine mešetarijo svojimi ponudbami, pa je slednja še veliko več. Je izmenjava idej,
Izkušen je priložnost za izobraževanje in predvsem za prijateljsko druženje, ki spleta veliko močnejše vezi. Gledališka tržnica je pravzaprav edini dogodek v Sloveniji, kjer se hkrati zberajo ljubiteljska gledališka društva in kjer izmenjujemo tako naše programe, se pravi našo produkcijo, izmenjujemo pa seveda tudi naše delo. Namreč to je enkratna priložnost, da si povemo, katere probleme imamo oziroma katere rešitve smo našli za razne probleme v ljubiteljskem gledališču. Se pravi, izmenjamo izkušnje in izmenjamo predstave. Zgodovina sama te gledališke tržnice začela se je pred 6 leti, kjer smo ugotovili, da se gledališniki premalo povezujemo, da na festivalih se sicer srečamo skupino ali dvemi, ampak da nikoli se ne srečamo v večjem številu, da bi res se lahko pogovorili o tem, kaj delamo. In tako je nastala ideja pred 6 leti o gledališki tržnici, prostoru, kjer pravzaprav trgujemo z idejami. Iz vrst koroškega deželnega teatra prihaja tudi aktualni poslanec v državnem zboru Dušan Stojanovič, ki je dolga leta dihal z ljubiteljskim gledališčem, z njim danes še simpatizira, kolikor mu dopušča čas, predvsem pa ostaja ponosen član koroškega deželnega teatra. Kako pa on gleda na razvoj in pomembnost gledališke tržnice? Jaz sem član Koroškega deželnega teatra od njegove ustanovitve, pa še vedno sem član in bom seveda član še naprej tudi ostal. To nikakor ne pridem v kakšno skrižje. Kar se tiče gledališke tržnice, je pa tako, da z prvega dne, ko smo jo, pač prvo leto, ko smo jo začeli s temi aktivnostmi, ko smo jo pravzaprav upeljali, smo seveda bili nekoliko skeptični in zato sem zdaj še toliko bolj vesel, ko sem videl, kako dobro se je zadeva uveljavila in koliko gledališnikov iz vse Slovenije pride na Koroško, pride semkaj v Podgorje. In mislim, da je prav, da s tem nadaljujemo in bomo seveda to še naprej počeli. V letošnjem letu je pomembnost dogodkov, kot je gledališka tržnica, prepoznalo tudi Ministrstvo za kulturo, natančneje sama ministrica doktorica Asta Vrečko, ki je bila tudi častna pokroviteljica te prireditve. Ministrica doktorica Asta Vrečko prinaša lepe pozdrave v Slovengradec oziroma na Koroško. Je častna pokroviteljica gledališke tržnice in menimo, da je zelo pomembno, da se ljubiteljska društva, da se gledališka dejavnost ljubiteljska povezuje, mreži, to je zelo pomembno, tukaj so, bi rekla, motori nekega ustvarjanja v lokalnem okolju, pomembno je, da se izmenijo izkušnje in tudi predstave seveda, kaj ti to poganja lokalne skupnosti pomembno je tudi, da imamo močno mrežo javnega sklada, JSKD-ja in pa tudi mrežo kulturnih domov širom Slovenije, ki podpira vse te dejavnosti. Kakšen pomen pa ljubiteljska kultura nosi za Slovengradec in mestno občino? Ja, ljubiteljska kultura in ta dogodek pomeni veliko za Slovengradec. Jaz sem zelo vesel, da se ohranja ta dogodek že vrsto let tu pri nas, da res vsako leto znova in znova tu gostujejo gledališča, ljubiteljska gledališča. In si na nek način izmenjajo te dobre prakse, si kaj dobrega povejo, ne nazadnje pa se tudi podružijo, si napovejo, kakšen program bo sledil v letošnjem oziroma v tekočem letu. Drugače moram reči, da je ljubiteljska kultura pri nas na Koroškem v Slovengradcu zelo, zelo bogata, zelo močna. Imamo ogromno društev, tako na profesionalni kot na ljubiteljski ravni, ki delujejo res odlično. Seveda to tudi potrjuje in nekako dokazuje način financiranja naše mestne občine, kajti vedno in znova prihajajo nova društva, prihajajo novi programi na ta sofinancerski razpis in to res potrjuje, da je ljubiteljska kultura pri nas v močnem vzponu in prav je tako. V kakšni kondiciji pa je trenutno ljubiteljska gledališka in lutkarska dejavnost v Sloveniji? Moram reči, da se je gledališka in lutkovna dejavnost vzpostavila nazaj. Zdaj ne moramo več govoriti o pokovidnih letih, oziroma se mi zdi rahlo brez veze. Malo nas je skrbele lanske poplave. Tukaj gre predvsem na smoter prav v tistih regijah, kjer so skupine izgubile materialne pogoje za delo. Drugače pa govorimo o tem, da je v polnem zagonu. Smo na primerljivih številkah kot pred covidom, v kakšni kategoriji celo bolje kaže, kakovostno pa tudi skupine delajo odlične predstave. Koliko ljudi oziroma društev pa je letos sodelovalo na gledališki tržnici? Ja, v bistvu sodeluje preko 30 društev, kar pomeni, da bo danes tukaj okrog 120 ljudi.
Zdaj, ne bom poimensko našteval, ker jih je preveč, ampak ja, če upoštevamo, da je v celi Sloveniji vsaj, bom rekel, pri javnem skladu za kulturne dejavnosti nekako registrirano oziroma prijavljenih okrog 120 delujočih gledaliških skupin, potem je za nas uspeh, da imamo pravzaprav četrtino produkcije danes v Slovenj Gradcu. Popularnost gledališke tržnice pa ni samo v druženju, ampak tudi v kvalitetnem programu, ki ga ponujajo. Kaj so letos pripravili? Sam program je dopoldne in popoldne so predstavitve 5-minutne produkcije teh gledališč. Vmes so izobraževanja in sicer letos imamo dve odlični izobraževanje. Eno je marketing v ljubiteljski kulturi, to bo Mika Ivančič predavala, popoldne imamo pa predstavitev enega izjemnega programa MX16, s katerimi tehnika lahko upravlja iz dvorane vse luči in glasbo. Kakšne pa so želje in interesi glede kulturne infrastrukture v mestu? Slovenj Gradec je s kulturnimi društvi, ustanovami zelo bogat, a nekaj infrastrukture pa si seveda še želi. Ja, zagotovo bi bil še kakšen kulturni objekt dobrodošel. Imamo kar nekaj kulturnih objektov, tista dva osrednja v samem srednjeveškem mestnem jedru, kot še ostale objekte na podeželju. Seveda pa neka naša tiha želja, da dobimo še eno koncertno dvorano, ki jo Slovenj Gradec nujno potrebuje in zagotovo bomo zelo intenzivno spremljali tudi vse razpise na državnem nivoju in poskušali res pridobiti neka nepovratna sredstva, da tudi ta dvorana, za katero je načrt že izdelan, tudi postane realnost. Aprilska sobota je minila v aktivnem preživljanju dopoldneva ob izjemno dobro organizirani gledališki tržnici, kjer so se srečali stari znanci, sklepala so se nova prijateljstva, predvsem pa je na enem mestu bilo jasno pokazano, da ima ljubiteljsko gledališče ne samo na Koroškem, terveč tudi v Sloveniji, močen veter v jadrih, kar se kaže tudi na kvaliteti uprizorjenih del. Cenjeni gledalke in gledalci, to je bilo za danes v Koroških dogodkih vse. Vabimo vas v našo družbo ponovno naslednji teden, ko bo na našem programu ponovno zanimiva bera aktualnega dogajanja na Koroškem in širše. Hvala za pozornost in lep pozdrav!